Namen letošnjega svetovnega dne Downovega sindroma je ozaveščanje družbe o potrebah oseb z Downovim sindromom ter njihovem enakovrednem vključevanju v družbo in vzgojno-izobraževalni sistem. Razpoznavni znak tega dne so pisane kratke nogavičke, ki opozarjajo, da smo ljudje raznoliki. Datum svetovnega dne Downovega sindroma 21. marec je Generalna skupščina Združenih narodov izbrala kot simbol dodatnega kromosoma na 21. paru kromosomov v vsaki človeški celici, ki je značilen za ta sindrom. Tema letošnjega dne je Bodimo povezani. Zaradi epidemioloških razmer v lanskem letu je to sporočilo v letošnjem letu še posebej pomembno. Povezovanje predstavlja namreč velik izziv, mnogo ljudi z Downovim sindromom pa je v tem času nazadovalo, so povzeli v društvu Downov sindrom Slovenije. S povezovanjem z drugimi delimo ideje, izkušnje in znanje ter opogumljamo drug drugega pri zagovarjanju enakih pravic za ljudi z Downovim sindromom. S povezovanjem je mogoče doseči pomembne družbene deležnike in spremembe. K ozaveščanju družbe in spoznavanju značilnosti ljudi z Downovim sindromom pa pripomorejo seveda knjižnice, občinska predverja, prav tako kakor tukaj na občini Šoštanj, ki se je temu dne seveda pridružila z obeleženjem razstave, s katero seveda vabimo meščane na ogled.